Začetek druge svetovne vojne je pljusnil v srednjo Soško dolino. 25. novembra pred 70 leti je skupina vizionarskih, hrabrih, srčnih in slavnih mož na čelu z Antonom Veluškom Matevžom na domačiji na Krači ustanovila osvobodilno fronto za Kanalsko in povedla v ljudstvo v boj za osvoboditev izpod fašizma in nacizma. Po vaseh se je začela širiti mreža zaupnikov in odborov osvobodilne fronte. Malo so se organizirale prve partizanske enote, ki so začele z akcijami. Takšni dogodki so nas pripeljali do tega, da danes živimo v samostojni Sloveniji in govorimo slovenski jezik, kot tudi v skupni domovini Evropi, v sožitju Slovanov, Romanov in Germanov. In upamo, da gremo miroljubno prihodnost prijazno ljudem, še zlasti našim potomcem. Vsi moji predgovorniki so praktično že vse povedali, se pravi, da je sam Kanal s svojo okolico kot ena miniaturna občina, glede na to, kaj vse se dogaja in kaj vse ima. Torej, Kanal je nedvomno glavno mesto naše občine, na njega smo ponosni in zato tudi skrbimo, da tak izgleda in da tak tudi je kot Ženin predstavljen tudi izven meja naše občine. In pa nasproti sedanjega Marketa. Ste tudi vi tovarišici ob prihodu v razred ustali in rekli zdravo? Ne, mi smo bili bolj zavedni. Mi smo vsi v en glas pozdravili. Za domovino s Titom naprej. Mi vsi smo mladi pionjeri, najmlajši borci, borci za prostost. Mi vsi in naši komandiri storili bomo, kar veli dolžnost. Zapleši en, dva, tri, in dva, dva, tri, gor, dol, gor, dol, stresi vse skrbi, ti pleši vsaki raš, pa si prvak sveta, to skrivnost je vsa. Zahvaliti se moram tudi vsem donatorjem, ki ste pripomogli k temu, da teh 3000 evrov v resnici podarimo našemu vrtcu. Naši najmlajši, ki ste jih imeli danes priliko videti, mislim, da ta sredstva, ki ste jih darovali, so zlata vredna, ker jih bojo otroci radili in upam, da jih bo tudi ravnateljica znala pravilno uporabiti, da bojo imeli čim več od tega. Velika. Spoštovani, ko lokalna skupnost, naša krajevna skupnost, z vrtcem in šolo, stopi v akcijo, nekaj stori, naredi nekaj dobrega. Predvsem pa prižge sonce. Sonce v otroških očeh. In to sonce nosi s sabo energijo in svetlovo. Še enkrat, hvala krajevni skupnosti za sonce, za sinergijo. Hvala tudi vam za vaše odprto srce in dobre
Čestitke vsem prijemnikom priznanj. Darila, ki so jih prijeli, pa so podarili člani kluba Keramiko iz Kanala in učenci osnovne šole Knavl.